tokrat pripravljamo olje. Tole olje bo iz buč, ki smo jih pridelali sami in shranili ter posušili njihovo seme, se pravi mi iz buče golice. Tukaj le vidite, tole so buče golice, ki imajo stelko namesto trde ovojnice. Mi pa delamo iz takih le buč, to so recimo hokejido ali pa kaj podobnega. Seveda, če ima buča večje seme, potem pomeni, da ima tudi več mesa in seveda posledično tudi iz tega pridobimo več olja. Tukaj gre za stiskanje olja s pomočjo polža, se pravi ne, tako da najprej zmeljemo buče, bučna semena ali pa kakšna druga in potem iztiskamo, ampak je tukaj noter en tak dolg kovinski vijak na v enem ohišju, v katerem je tudi ene režice in skozi te režice izteka potem olje. Mi delamo s pomočjo stiskalnice za olje firme Joda. Temperatura olja v tem primeru je 51, zdaj malce drugače, ampak prej je bilo 51,15 stopinje. To pa zaradi tega, ker se pač tudi res večje trenje ustvarja noter zaradi te luščine, vendar to je še zmeri veliko nižja temperatura, kot če bi mi pač kupili eno praženo olje. Seveda je tisto potem tudi boljšega okusa, zaradi tega, ker mu dodajajo sol in zaradi višjih temperatur in se potem sprostijo tudi te arome, tudi barva je drugačna, vidite, da recimo pri tem olju je barva taka, kako naj rečem, lešnikovo rjava. Če bi stiskali olje iz teh golic, teh buč, ki so tukaj, se pravi bučnih pešk, bi bilo pa olje svetlejše. Značilno za olje iz takih normalnih pešk, kot jih imajo vse preostale buče, je, da je olje malo bolj rjavkasto in ne tako zeleno. Tega olja prav ne bo res ne vem koliko veliko. Lahko rečemo, da bi iz ene buče dobili za eno jušno žlico olja, iz semen ene buče. To bi bilo pa potem za eno slabo solato za belt. Ampak tako olje je vredno veliko več, ker je sveže. Ker ni izpostavljeno svetlobi, dober toploti je na en način, ampak če ga delamo sproti, je to en velik doprinos našemu zdravju. Pa tudi v bistvu, tukaj sem jaz naredila olje iz nečesa, kar je sicer že kar odpadek, ker nisem vedno pripravljena sušiti, pa potem to grist med zubmi in če sem največkrat to dajala sicer na kompost, sem zdaj le pridobila nekaj koristnega iz tega. Kaj bomo naredili s tem ostankom? V tem primeru, ko smo uporabljali seme s to trdo luščino, bomo ta ostank zavrli, lahko bi ga kakšnim živalim, kakšnim putkam, zajcem dali, vendar jaz ga bom dala kar na kompost. Pravzaprav bi ga lahko dala tudi kot za stirko, recimo kakšnim rastlinam, ampak vse se bo pretransformiral potem v hrano nazaj. Hrano za naše rastline, ki jih bomo posadili, prej pa še za mikrobe in za deževnike. Olje teče lepo počasi. Ta aparat Joda ima funkcijo ogrevanja polža. Jaz imam tukaj nastavljeno na flexit, kar pomeni lan. Izbrala sem izmed enih šestih, sedmih različnih možnosti, ki jih imam na tej napravi. Lan sem pa izbrala ravno zato, ker ima tudi to seme nekako bolj trdo ovojnico. V primerjavi z drugimi semeni gre se uveda tukaj še malo počasnej, ker se aparat tudi malo bolj more truditi. Morda bi povedala samo še to, da je olje zelo okusno, morda malce podobno okusu lešnika in drugačnega okusa, kot bi bilo olje iz buč golic.
Tisto je bolj neutralno, oziroma vedno ga primerjamo z praženim, z oljem iz praženih semen. Primerjava tukaj je pa zelo neuzdržna, tako da se temu težko tako reče.